Prav lepo pozdravljeni v oddaji. V Državnem zboru se dogaja. Ja, vedno se kaj dogaja. Naš tokratni gost je poslanec Franc Breznik, poslanec SDS-a. Dobrodošli v našem studiu. Glede na to, da ste prvič v našem studiu, pred časom smo sicer pred rovom Hude jame posnela Barbarinega rova, posnela eno izjavo, ampak dovolite, da najprej preberem nekaj, kar med drugim o vas piše na spletu. Naš gost je osnovno šolo obiskoval v Lenartu, srednjo elektrotehnično šolo pa v Mariboru. Na Mariborski univerzi je diplomiral iz elektronike, na fakulteti za komercialne in poslovne vede pa iz ekonomije. Trenutno pa končuje podiplomski magisterij na Evropski pravni fakulteti. Leta 1991 se je priključil prvi generaciji Slovenske vojske v Pekrah, kjer je sodeloval v uporu proti JLA. Širši slovenski javnosti je postal poznan, ko je konec leta 2007 predstavil svoje izsledke raziskovanja najhujše slovenske letalske nesreče iz leta 1981 na Korziki. Tudi o tem bova govorila. V raziskovanju na težko dostopnem planinskem pobočju Krokarjevega grebena na Korziki je odkril večje število osebnih predmetov in dele posmrtnih ostankov ponesrečenih potnikov. Leta 2008 je skupaj z novinarko Pop TV Jano Kobal in gorskim vodnikom Jurčkom Novakom sprožil vseslovensko akcijo ponovne sanacije, ki jo je podprla takratna vlada pod vodstvom Janeza Janše. Je opozicijski poslanec iz vrst SDS in med drugim tudi član komisije za peticije ter za človekove pravice in enake možnosti, ki jo vodi njegova strankarska kolegica Eva Irgl. Tudi te teme se bova dotaknila, ampak najprej pa čisto za uvod. Kako to, da ste nekako stopili v politiko? Glede na vaše preden ste bili močno vpeti v politiki, ker ste delali tudi v tujini, ste imeli dobro delo, dobro plačano, pa verjetno nič kakšnih očitkov o svojem delu po raznih medijih. Je biti poslanec čisto nekaj drugega, ne? Nižja plača, pa več ste v časopisih. Ja, hvala za besedo. Kot ste dejali, en del mojega obdobja je bilo v sredini 90-ih let delo v tujini, predvsem v tistem osnovnem primarnem poklicu v elektroniki. Potem sem se nekako vrnil leta 1997 v Slovenijo. Zaposlil sem se v takratnem ministrstvu za obrambo, tudi današnjem. Predvsem sem deloval večji čas v obnovi, takratni prenovi slovenskih tankov, v bistvu kot tehnični kader Slovenske vojske, predvsem v področju optoelektronike, laserskih namerilnih sistemov. Potem sem pa nekako del svoje službe potem tudi v ministrstvu za obrambo vodil na področju logistike, kjer sem deloval do nekako leta 2010-2011, kjer sem v tem izstopil, šel sem nazaj v gospodarstvo za nekaj časa v Rogaško Kristal, kjer sem začel zmesem tudi diplomiral za ekonomije. Predvsem sem se specializiral v tako zvano avstrijsko ekonomsko šolo, makroekonomsko šolo, ki jo tudi zdaj preučujem, in nekako potem sem poskušal na avstrijskem, švicarskem pa nemškem področju nekako promovirati blagovno znamko Rogaška Kristal, ker menim, da je ena izmed vodilnih ali pa izrednih manufaktur, ki jih Slovenija premore, in menim, da je tudi tu prihodnost takšnih podjetij v tujini, da dvigne samo ime Made in Slovenija v svetu. Zgodile so se volitve po zelo kratkem času in nekako so ljudje prepoznali, da bi morda bil lahko njihov dostojni predstavnik v Državnem zboru, in to je nekako nekaj. Kandidirali ste? Kje? V Lenartu, torej v področju lenarškega okraja, kjer združuje občine Lenart, Cerkvenjak, Sveta Trojica, potem Benedikt, imamo Sveta Ano in Jurski dol. In tam prijeli koliko? 32,15%. Dovolj, da ste postali poslanec, ne? Ja, točno tako. Vmes ste nekaj let delali tudi za Siemens? Ja, moja pot je 92. začela potekati v enem privatnem podjetju v Avstriji, Munin Hardware, Software, razvojni sistemi.
tam smo začeli razvijati kartične hotelske sisteme in jaz sem se predvsem z avtomatizacijo ukvarjal in po letu in pol sem dobil neke zveze in sem se potem preselil na Dunaj. Delal sem za Siemens, predvsem v področju avtomatizacije večjih logističnih sistemov, robotiziranih sistemov, ki so predstavljali takrat vrh vsega tega, primer recimo največjega skladišča, prvega robotiziranega v Evropi, recimo Bile na Dunaju, eni izmed izredno sofisticiranih robotskih sistemov, kjer je skladišča za 30-50 tisoč palet totalno računalniško vodena. In tam smo postavljali neke standarde, ki še jih zdaj mogoče niti Slovenija še po 20 letih nima. To je trajalo nekako do leta 1997, ko sem potem nekako prepoznal, da bi bila situacija v Sloveniji, da se toliko izboljšuje in tudi neko domoljube me je peljalo nazaj potem v Slovenijo, pa nažalost sem se zmotil, bila o tem rekli. No, preko smo se pogovarjala, da to oddajo snemamo še zelo po eni stari, a zanesljivi tehniki, beta sistem. Malce, ko poznate, ne? Ja, v bistvu vsi trije sistemi, ki so se začeli razvijati, sistem 2000, potem VHS sistem v 70-ih letih, tukaj so Japonci pobrali, lahko rečem, najboljše z najboljšega in so ta Sony, ki je bil edini predstavnik v bistvu, ki je promoviral in ki je sofisticiral ta sistem beta in treba vedeti, da so beta sistem uporabljali in še marsikdaj uporabljajo zdaj svoje kvalitete in zanesljivosti. Številni študiji, številni snemalci posneli so se cele vrste oddaje prispevkov na beta sistem in je predstavljal nek vrh in še tudi je izredno uporaben tudi danes, tako da nažalost je potem v neki komercialni sferi tega srednje kvalitete je potem nekako sistem, ki so ga pač tudi del Japoncov uporabljal, torej takozvani klasični VHS sistem je nekako prevladal, čeprav je tudi sistem 2000, ki sta ga takrat Grundig in Philips nekako osnovala, je bil za tiste čase dosti bolj kvaliteten, recimo, kot sistem VHS, ampak je pač toliko bilo cenejših produktov, samih tehničnih, recimo videorekorderov, da je nekako VHS na eni strani prevladal v tem komercialnem smislu, v profesionalnem smislu pa je beta sistem predstavljal vrh in je kot takšen še danes izredno uporaben. Je pa že problem za proces digitalizacije svoje naredil. Ampak zato je pa potreben denar za prenovitev, ker gre kar za celovito prenovitev. Ko ste vstopili v politiko, ste pričakovali, da je politična scena, da je biti politik to tako, kot ste si mogoče mislili? Ja, jaz pač imam odnos do politike, vsaj v mojem nekem etičnem razmišljanju. Je sistem, kjer se mi zdi, da človek, ki stopi v politiko, potrebuje neke izkušnje, potrebuje tudi nek pogum, potrebuje, predvsem pa v tisti zadnji fazi, potrebuje pa tudi podporo v ljudeh in potrebuje to s to odločnostjo, ki jo lahko v politiki spelješ neke svoje razmišljanja, se mi zdi, da je tisto, kar te potem formira kot nekega politika, predvsem pa pomeni tudi to prevzemanje odgovornosti kot politik. Moraš stati za svojimi izjavami in tudi dejanji, ki jih delaš. Zato je pa potrebno predhodne izkušnje in pa sve, jaz mislim, široki spekter znanj. Več jih imaš, bolj ti pride nekako v prid tvojim razpravam v Državnem zboru, predvsem pa tudi v tvojih odločanjih, torej na samem glasovanju, da se odločiš in da stojiš za temi dejanji. Zato za neko ta diapazon razmišljanja pa seveda potrebuješ celo vrsto nekih multidisciplinarnih znanj in to je, se mi zdi, vsaj v prvem, tistem primarnem pomenu politike, ko odločaš o nekih javnih stvareh in iščeš neke optimalne rešitve za svoje ljudi, tisto, kar se mi zdi pa najbolj pomembno. Zadnjič ste na neki komisiji dejali, da se sami oglašate na tistih zasedanjih Državnega zbora, kjer temo dobro poznate.
mislim, da ste omenili 3 takšne bolj osrednje teme, da pa tam, kjer ne poznate zadevo tako dobro, do dna, recimo, ne, pa prepuščate pač besedo drugim. Mislim, da se je vaš kolega Matjaž Han oglasil in dejal, ja, vedno se je treba oglašati, ne, vedno se je treba na posamezne seje pripraviti, tudi če ti kaj ne leži. Ja, imam neko razvito samokritiko, to je pač se mi zdi pomembna prednost, ki jo imaš. Poglejte, cela moja poklicna pot je šla ali v tehniki, ali delno tudi mimo obrambnega sistema, ali v gospodarstvo. In to so teme, ki jih lahko obvladujem, predvsem pa tudi, ker pač zadnja moja tudi študijska pot gre v pravo, zraven te avstrijske ekonomske šole, kjer zasledujem neke pravne temelje, v katerih sploh lahko funkcionira takšno tržno gospodarstvo po nekih principih. Seveda se pokvarjam tudi delno z mednarodno kazenskim pravom in to so teme potem, zato je tudi sem član komisije za peticije. Se mi zdi, to so tiste teme, ki jih obvladuje in človek, ki je, mislim, da je univerzalen, delaš v bistvu sam sebi tudi največjo škodo in jemlješ kredibilnost. Poglejte, jaz tudi poznam, moj oče je bil znani Slovenije goriški veterinar, preživel sem kot otrok zelo dosti, torej na podeželju med kmetovalci, poznam tudi probleme kmetijstva Slovenije goriške, odkot prihajam. Ampak, veste, nekaj poznati na polovico, tudi recimo nekih zdravstvenih problemov ali pa zdravstvene politike, se mi zdi, da lahko delaš največjo škodo. In tukaj pač je moje razmišljanje takšno, da moje področje so 3-4 in v tiste se poglobim, v tistih razmišljam, v tistih se pripravljam tudi na razprave in zdi se mi pač, da tiste lahko speljem najbolj optimalne rešitve. Za vse ostalo laično presojati o nekih zadevah, pa se mi zdi, da deluješ samo v škodo nekih dobre zakonodaje in kvalitetne zakonodaje. No, mi dva sva se srečala ob prazniku vseh svetih pri vhodu v Hudo jamo, ko ste skupaj s Slavkom Kmetičem in še nekaterimi položili venec pred vhod, kjer je veliko odkritih, pa še žal neodkritih žrtev povojnega zločina. Tudi ta tema vas zelo zanima in nedavno smo lahko spremljali prav delovanje te komisije, ki jo vodi Eva Irgl, vaša strankarska kolegica, kjer ste govorili o ravnanju UDBE, nekdanje UDBE, če poenostavim to ime, o zločinskosti njenega delovanja, ampak nekako ste bili s tistimi sklepi, ki jih je pripravila predsednica, preglasovani. Mislim, da je šlo vedno 4-3. Zakaj vas ta naša popreteklost tako močno zanima? Ja. Če razmišljamo, kot nekateri rečejo, da treba razmišljati naprej, poglejte, če mi ponavljamo neke vzorce iz zgodovine, ki so bile totalno napačne, lahko govorimo o ekonomskih vzorcih, recimo, neke politike, nekih izobraževalno-kulturnih vzorcih. Potem, gledajte, če vi prihajate, če ste vi pred propadom, če se vi greste na teglo, pa se zgubite, prijete do prepada, po moje ne greste naprej, po moje kot logično bitje, boste stopili nazaj, šli do zadnjega neke markirne točke in se odločili potem, ali boste šli po levi poti ali desne, se tega prepada nekako izognete. Poglejte, zame osebno je pomembno poznati zgodovino, ker če poznaš zelo dobro zgodovino, nekateri cikli se ponavljajo. Res, da so nekatere industrija ali pa industrijska revolucija prinesla neke nove tehnične sredstva, ampak določeni cikli v družbah se ponavljajo. Če vi ne ugotavljate, zakaj so tudi propadle številne države, številna ljudstva, zakaj so propadli celo imperiji kot rimski, potem se tega morate zavedati tudi v politiki. In poznati zgodovino zame osebno pomeni spremljati tudi, razumeti sedanjost in nekako načrtovati prihodnost.
In tisti, ki govorijo, da treba gledati samo naprej, ne, jaz sem tako grem naprej, ampak če se ponavljajo ti vzorci iz zgodovine, ki so bili napačni, ki so vodili v totalno napačno pot, predvsem, če je cilj politike imeti kvaliteto življenja svojih sodržavljanov, da je moj cilj, da se dvigne tudi blagostanje države, blagostanje vseh ljudi, še posebej tistih, ki svojim delom in pa trudom največ prispevajo to družbo. Potem moramo pogledati, kje smo zgrešili. Seveda pa v tej komisiji, ki ste menili, ne gre samo za to. Gre samo za to, da se na enem, veste, ko pride do nekih mejnih situacij, ti prepoznavaš tudi svoje politično konkurenco. Zame ne obstajajo politični nasprotniki ali pa politični sovražniki, zame obstaja politična konkurenca. Mi moramo tekmovati z nekimi političnimi programi. To je bistvo ali pa bistvo neke politike. In če pa pride do takšnih vprašanj, temeljnih civilizacijskih vprašanj, pa da se nekdo odloči in glasuje proti temu, da bi obsodil bivšo UDBO ali pa službo državne varnosti, ki je bila zločinska organizacija, v kateri obstajajo judikati Vrhovnega sodišča in tudi Ustavnega sodišča, in v kateri o takih organizacijah tudi govori resolucija evropskih totalitarnih režimov, mislim, da v 5. odstavku, govori pa tudi Konvencija o osnovnih človekovih pravicah in temeljnih svoboščinah. Govori tista konvencija Združenih narodov iz decembra 1948 in govori tudi Evropska konvencija o človekovih pravicah in temeljnih svoboščinah. Če nekdo glasuje proti temu, proti osnovnim civilizacijskim normam, potem jaz tega več ne razumem. Jaz lahko razumem, da je nekdo se promovira za levičarja, da se promovira, da je socialen, pa ima neke druge rešitve za izhod z krize ali pa politične rešitve. Vse to je razumljivo. Ni pa razumljivo, da se ne moramo poistovetiti po teh tipičnih civilizacijskih normah. Torej, pravica do groba, pietetna pravica, ki je pravica zapisana kot posebna, specializirana človekova pravica v civilnem pravnih razmerih. Torej, zakaj je pomembna? Pietetna pravica kot pravica do spomina, do groba vsakega posameznika je edina pravica, ki ne ugasne z vašo pravno naravo, torej ne ugasne z vašo smrtjo. Ostane tudi po smrti. Vi imate pravico kot nekdo, ki je nekoč obstajal, pravico do svojega groba in pravico imajo svojci, da se spominjajo na vas kot neko osebnost, ki je nekoč obstajala. In ta pravica je kršena v Sloveniji. Kršena je vsem tistim, ki so končali v rudniških jaških hudi jami, in ta pravica je kršena tudi ljudem, ki jih je UDBA množično pobijala v 70. letih in tudi v 80. letih. Dokaj sedaj ugotavljamo. In če nekdo ne more se poistovetiti s temi klasičnimi ali pa temeljnimi civilnimi normami, potem se sprašujem, in da družba tega ne obsodi, takih politikov, potem se sprašujem, kam smo zašli, dokod smo zašli. Tudi kje so sploh temelji, da se lahko politika poistoveti. Kje so najnižji standardi, da se lahko politika poistoveti. In če se tu ne morem poistovetiti, vam povem, da sem zelo, zelo pesimističen za nadaljni razvoj Slovenije, pa tudi slovenske družbe. No, in če greva malce na sklepe, eden izmed sklepov, ki ni bil sprejet, je bil tudi ta, da bi prek sklepa pozvali vse prebivalce Slovenije, vse, ki karkoli vedo, tudi mogoče, ki vedo, kje so se oboji izvršili, kje so tista trupla, da magari anonimno sporočijo na komisijo ali pa v državni zbor, kje so, da svojci končno enkrat zvedo, kaj se je z njihovimi svojci zgodilo. Ampak tudi ta sklep ni bil sprejet. Pa še nekaj drugih je bilo, če jih lahko malce obnovite. Ja, recimo prvi je bil ravno obsojanje te zločinske organizacije UDBE ali pa službe državne varnosti, ki se je kasneje preimenovala. Potem je bil sklep, da komisija prosi ali pa vse organe v državi, da poiščejo storilce in da se ti pač da se preganjajo, torej v sistemu. Potem, kot ste ga omenili, je bil potem naslednji sklep, da pozovemo vse žrtve ali pa vse ljudi, ki kakorkoli vejo, ne samo v Sloveniji, ali tudi v tujini, da lahko nekako se javijo tudi komisiji ali pa članom komisije ali pa tudi raziskovalcema, obema, in tisti, ki sta bila gosta, gospodu Leljaku pa gospodu Merzi,
To so ti temeljni sklepi, o katerih v bistvu smo glasovali in se mi zdijo obče človeški, obče razumljivi. Tu ne gre za neko politično vprašanje. Ta komisija se takoj reče, to so desničari, ki to odkrivajo, ampak vsi tisti, ki poznamo recimo tudi politično pot gospoda Omerze, vemo, da je bil dolga leta viden član LDS, pa mislim, da še zdaj ni izstopil iz LDS-a, torej pripada po tistem našem pojmovanju na levico. Ampak vseeno, oba sta desničarja, ki nekaj brskata po arhivih, ki pa se, mimo grede, od včeraj očitno spet zapirajo. Mogoče še potem malce o tem. Ja, poglejte, gospod Omerza, zdaj jaz ga toliko dobro ne poznam, ampak po tistem, koliko sem se seznanil z njim, imela smo nekaj kratkih pogovorov. Poglejte, on je, bi lahko rekel, neki liberalen posameznik z nekimi liberalnimi vrednotami, ali pa tudi mogoče malo levimi vrednotami, nekimi evropskimi vrednotami. Vi morate ločiti eno evropsko levico, evropske liberalce z neko slovenski delom levice, tiste, ki se promovirajo. Pri nas je levica za evropske razmere čisto skrajna levica, ki hoče dobesedno deluje proti ustavi, hoče dobesedno obrniti to državo okrog in izhaja z nekega socialističnega modela. Torej, mi imamo nadoblast in bomo vedno imeli oblast v Sloveniji, kar pa je totalno skregano z vsako logiko. In naša družba je toliko ukvarjena s procesom od osnovnega šolstva, od srednjega šolstva, od univerzitetnega šolstva, da smo toliko hendikepirani, da sploh pravilno postavljanje norm ene stranke ali pa programa stranke v slovenskem sistemu je proti, če gledamo Avstrijo, Nemčijo ali pa Švico ali pa tudi Francijo ali pa Italijo, recimo tudi stranka, ki jaz pripadam, ki velja v Sloveniji za recimo neko desno stranko desne sredine, mi bi recimo s tem programom, koliko še imamo nekega socialnega programa v samem programu stranke, bi spadali mogoče celo v tujini pod levo stranko. Tako da je to zelo pozicioniranje teh zadev je v Sloveniji ravno zaradi preteklosti. S tem, da pri nas desnica pomeni nekaj slabega, Ja. Poglejte, to pač je sporočilo dominantnih medijev v Sloveniji, pa tisti, ki kreirajo javno mnenje. Treba vprašati ljudi, predvsem celo vrsto piscev v dominantnih časnikih, kdo so ti ljudje, ki se promovirajo za velike akademike. Vi morate vedeti, da v vseh socialističnih družbah, ne sociologi, po tistem, ko je ta družba razpadla, ti ljudje so izgubili so v hladni vojni. Če govorijo, da je del nekih, recimo, tisto, kaj se je dogajalo, recimo, po vojni ali pa predvojno ali pa bratomorno vojno v drugi svetovni vojni, da so oni bili zmagovalci. Treba povedati, da so ti, ki so bili zmagovalci, potem izgubili v hladni vojni, ker hladna vojna so izgubili, komunizem je izgubil v hladni vojni in je propadel. Propadel je moralno in ekonomsko. In tudi pomembno je, da pa je problem, da se s tem nadaljuje, ti vzorci se ponavljajo. In to je problem za slovensko družbo. Torej, sistem, ki je 45 let vladal, je ljudi moralno uničil in je postavil na piedestal novega slovenskega človeka. Torej, ne tiste elite, ki so bile do druge svetovne vojne, ki so se ustvarjale v slovenskem prostoru vsaj 250 let. Govorimo o kmečkih elitah, govorimo o obrtniških, potem kasneje tudi do velikih industrialskih elitah, govorimo o meščanskih elitah, delno tudi vojaških elitah. Vi morate vedeti, da je nam v povojni poboji so nam pobili del najboljših ljudi, tisti, ki so po meritokratskih načelih postali najboljši. In če gledate Avstrijo, če primerjate, Avstrijo po tistem, ko so odšli iz njega Rusi od leta konstituiranja druge Avstrijske republike 1955, pa pogledate obdobje 20 let do 1975, ugotovite, da se Avstrija v 20 letih lahko razvila ponovno visoko razvito državo z tudi z močno socialno politiko, torej z močno socialno varnostjo državljanov. Zaradi česa? Zaradi tega, ker so tam tiste predvojne elitne družine, ki so
ki jim je družba to priznavala, ker so bili sposobni, so dobile vso to premoženje nazaj in so kreirali naprej neko resno gospodarsko politiko v Avstriji. Pri nas so tiste predvojne elite bile pobite, mi smo imeli tako zvano bolševistično revolucijo med drugo svetovno vojno in ta revolucija pripelje mogoče grdi izraz na plano tako zvani lumpen proletariat ljudi z najnižjimi moralno-etičnimi vrednotami, predvsem pa tudi estetskimi vrednotami. To je pomembno, ker če pogledate tudi arhitekturo, uničeno arhitekturo v glavnem mesto, najlepše stavbe v Ljubljani, si pogledate, kdo je gradil. Habsburška Avstrija, predvsem po potresu 1895. leta, je Franc Jožef poslal v Ljubljano najboljše svoje arhitekte, da so Ljubljano zgradili, tudi v nekem arhitekturnem smislu. Potem morate vedeti, kaj se je z Plečnikom zgodilo. Vse Plečnika so z arhitekturnega fakultete dobesedno nagnali, ko so prišli ti komunistični arhitekti. Plečnik je bil zaznamovan, ki je bil izredno veren človek. On je bil zaznamovan dobesedno. In potem, če hočete, ko vam govorim o teoriji elit, o katerem zdaj govorim, si morajo ljudje prečitati tudi knjige Dunajski Slovenci, da pogledajo, kaj se je dogajalo na Dunaju od srednjega veka naprej, kakšne položaje smo Slovenci zasedali. Imeli smo v 16. stoletju Dunajskega nadškofa, pogledamo si recimo Hermana Potočnika, govorimo največkrat o Prešernu, Cankarju, ki sta imela neko svoje dunajsko obdobje, potem na Stritarja, recimo, potem se morajo vrniti na Štefana, po Štefanovem zakonu izrednega fizika, imate vedeti, da je bil član Dunajske akademije znanosti in umetnosti za 30 leti, pri 28 je bil doktor znanosti na Dunaju. Torej, sam sem živel tam in sem ponosen na ta dunajski del Slovencev, ki so, in to so bile te elite, ki so nastajale in ki so slovenskemu prostoru dale to identiteto, klasično slovensko identiteto z močno delno protestantsko in pa tudi krščansko etiko, kar je pomembno. In ravno ta etika je osnovni povezovalni element danes Evropske skupnosti. In ta drugi del, te levice, o kateri vi govorite, oni niso konstitutivni del te Evropske skupnosti, so razdiralni del Evropske skupnosti. Taki ljudje, ki so takšni evroskeptiki, ki govorijo, da je Evropa banda lopovo, ki se v Stožicah zbirajo ljudje s komunističnimi simboli, kjer ni bilo niti ene evropske pa slovenske zastave na tistem koncertu v Stožicah, ne vem sploh, zakaj hočejo kandidirati na evropskih volitvah. Če se s tem ne poistovetijo s temi vrednotami, potem če se te evropske vrednote ne bile moje note, jaz ne vem, zakaj bi kandidiral v evropske institucije. To so logične vprašanja, ki se jih moramo postavljati. In jaz si želim levico, pa želim si svojo politično konkurenco, zdravo evropsko levico, ki jo poznamo, kjer se bomo pogovarjali in kjer se bomo nekako prepirali, kot nekateri pravijo v državnem zboru, samo v tem, ko bo ta država imela normalno funkcionirano gospodarstvo, se bomo mi mogoče prepirali o tem, koliko bomo razdelili za socialo, ali bomo malo več ali malo manj. Dobesedno. Zelo karikirano mogoče, ampak tako to deluje v normalnih državah, ki imajo tradicijo parlamentarne demokracije stoletja. No, omenil sem tudi arhive, pa poskus ponovnega zapiranja arhivov, ampak prej ste mi dejali, se tudi, če pri nas vse zapremo, že tako je bilo kar veliko uničenega pred ustoličenjem prve slovenske vlade, ki je vodil Lojze Peterle. Seveda ni to Peterletova ekipa uničevala arhive. Pravite, je ogromno teh arhivov, ki so vse bolj odprti tudi v Bosni, v Beogradu, v Zagrebu. Torej, je to zdaj mogoče tiste, ki so bili tako ali drugače povezani z udbo, strah, da se odkrije, ker se pa stvari odkrivajo, ne? Ja, poglejte, kaj je ta komisija, dve seji te komisije, kaj sta naredili? Koliko ne prva seja, toliko druga, ljudje so se začeli množično javljati. Ne samo za Slovenijo, tudi številni raziskovalci, ki imajo marsikateri podatek. In slaba novica za tiste, ki to skrivajo, predvsem pa tudi za medije, je, da se bodo te stvari vrgle na plano. Jaz lahko vsaj povem, da prihaja celo vrsto novih podatkov, cela vrsta novih zločinov, ki so se dogajali.
In vse tisto, kar so uničili, del arhivskega gradiva, je tudi za tiste slaba novica, zato ker del kopij je bil v Beogradu, del je bil tudi v udbovskih arhivih v Bosni, na Hrvaškem in te zadeve se danes nekako zbirajo na nekaj mestih in tudi ti preiskovalci nekako sodelujejo med sabo. Tako da bo tu... Pa tudi tujina, ne? In tudi ni tujina, več ne? Tiha, ne? Veste, Nemčija ima vsaj 22 udbovskih umorov, še nepojasnenih ali pa so v procesu raziskovanja. Tudi Avstrija, tudi Švedska in še neke cele vrste zadev. Dogaja se celo cela vrsta zadev, kjer je udba potaknila eksplozive, pa so povedali, da so to delali neke tuje ali pa tiste ekstremne neke skupine, ki bi naj škodovali bivšemu totalitarnemu režimu. In resnica bo po vsej verjetnosti tudi za marsikoga, ki je bil takrat v komunistični partiji, ni imel vpogleda v to. Jaz verjamem, da je dosti ljudi, ki je bilo v tem srednjem ali pa nižjem sloju, ni imelo vpogleda v to. V udbovske uboje po tistih dokumentih, ki sem jih sam zasledil, je bil vpet čisti ožji del recimo republiške ali pa takratne jugoslovanske udbe, oblasti, predvsem centralni komitej Slovenije ali pa tisti državni ali pa republiški centralni komitej in samo vodstvo ali republiške ali pa državne udbe. To so bili zelo ozki krogi in tudi v sankcijah, če bi danes rekel, mednarodno kazensko pravo ali pa vrednote v tem sistemu govorijo ravno o tem, da so tisti, ki so bili naročniki teh umorov ali pa teh akcij, v bistvu bi morali biti bolj sankcionirani kot sami tisti operativni izvajalci. In to se je tudi pojavilo v eni tistem skonstruiranem prispevku, je vsaj en izmed bivši pripadnikov Mužič delno povedal. In moram priznati, taki ljudje, ki se odkrijejo, jih treba zaščititi in povedati, da so nekako imajo slabo vest, ampak jo ne povedal. Mi smo delali po navodilih. Po katerih navodilih? Koga? Vašega očeta, vaše mame ali mojega očeta? Ne, po navodilih Centralnega komiteja Zveze komunistov Slovenije ali pa tudi Jugoslavije. Centralni komitej pa se točno ve, kdo je se sedel. Vsi spiski, komu je prihajala ta pošta, se ve. Med drugim bivši predsednik države, takratni inženir Marinc, Popit, Šetinc in ta imena se non-stop pojavljajo. Ampak noben nič ne ve. To je čuda, torej njihovi šefi ne vejo nič, kaj se je dogajalo v vsem tem obdobju. To ni obdobje nekaj let. Mi zdaj ne govorimo o povojnih pobojih, govorimo o leto 70, 75, 76, govorimo o leto 80, pa po leto 80. Zanimivo je tudi, da so sledili vsem kulturnikom, vsem disidentom slovenskim in zaradi česa niso bili likvidirani, po vsej verjetnosti niso prepoznali, da bi bili lahko organizirani. Tudi te zgodbe teh etiketnikih ustašov, gledajte, ustaši niso obstajali. Ti ljudje, tudi ta hrvaška diaspora, ki je bila, o katerih je največkrat zdaj govora, je bila pač organizirana. Oni so danes junaki na Hrvaškem, ti ljudje. Ti ljudje so hteli imeti samo pošteno demokratično državo. To je, govorimo po obdobju po vojni. Po vojni, in mogoče prva leta po vojni so se komunisti bali neke kontrrevolucije, ampak pozneje so bila to večinoma kulturna društva. To ni šlo za neke ekstremne skupine, o katerih danes nekateri dominantni mediji poročajo. In to je čisto zavajajoče. Ti ljudje so si želeli demokratično, pošteno, samostojno državo, recimo Hrvaško, tako kot naši disidenti Slovenijo. Če boste pogledali knjigo Franca Jeze, disidenta, enega največjih, tudi zamolčanih disidentov slovenskih, ki je živel v Trstu, ki je zadnja knjiga, bi priporočam vsem vašim poslušalcem ali pa gledalcem, da si jo prečitajo. Franc Jeza, Zgodil se bo čudež, kjer govori leta 75 o slovenski državi, o strankarskem sistemu. In vsi ti so bili nasprotniki takratnega totalitarnega režima. Oni so hteli imeti neomejeno oblast partije. In vsi so bili nasprotniki. Boris Pahor, ko je pisal knjige, njemu so sledili, so mu prisluškovali. Pahor kupovali so recimo z udbovskim denarjem, ki so ga kradli bivšim državljanom, so kupovali vse njegove knjige, da so jih lahko potem uničili. Točno so ga spremljali. In udba vse to, kaj je spremljala, je potem pošiljala poročila in poročila so spet prejemali isti gospodje, o katerem sem prej govoril. Torej tudi Borisu Pahorju, o katerem se danes vsi radi fotografirajo, radi so v njegovi bližini, da si nekako dviguje neki svoj status osebni. Jaz ne vem, kako lahko ti ljudje prihajajo v njegovo bližino, pa mu dajo roko, pa govorijo, ja, mi smo vsi demokrati. To resnico treba povedati, ker veste, če človek 40 let nekako funkcionira enako, ne vem, zakaj bi se v tem spreminjal. Če
jaz sem večkrat citiral Pučnika, to je njegovo drugo izjavo, ki nekako ni toliko znana, ne. Pučnik je leta 1998 na enem srečanju izjavil: lagali so nam desetletja, zakaj bi jim verjeli danes, ne. In to je bistvo tudi te komisije. In ti dokumenti govorijo točno o tem, ne. Ti so edinstveni, to je senzacionalno odkritje, ker je predvsem v pomenu, da so misli, da so vsi uničeni. Še posebej pa je senzacionalno v primeru Stjepana Crnogorca, ker pa prihaja tudi do tonskih posnetkov zaslišanja, kar pa je edinstveno. Ljudje bojo lahko slišali po 10. februarju, kolikor bo družina in svojci dali zeleno luč, kako so zasliševali Stjepana Crnogorca v Ljubljani v tajnem bunkerju. Kar je, mislim, da eden izmed redko ohranjenih posnetkov. In mimogrede, njegova družina še zdaj ne ve, kje je končal svoje življenje. Po kratkih oglasih pa bova v drugem delu govorila o Korziki. Tu pa moram povedati, da sem tudi sam izgubil 2 sorodnici v tej letalski nesreči. Res, da sem bil takrat še bolj mlad, nisem prav vedel, zakaj se gre, ampak me ta tema toliko bolj zanima. Prosim. V središču Slovenije, nedaleč od priključka na avtocesto Ljubljana-Maribor, v obrtno-industrijski coni Kisovec, stoji trgovsko-poslovni center EVE Elektroprom. Podjetju z več kot 45-letno tradicijo nudimo tehnično blago in opremo za elektroinštalacije, vodovod, ogrevanje, klimatske naprave, belotehniko, akustiko, gradbeni material, talne obloge, orodje za male in velike mojstre in opremo za vrt. So opremo tudi dostavimo in zmontiramo, saj imamo izurjeno ekipo monterjev, ki izvajajo storitve elektroinštalacij, inštalacij vodovodnih in ogrevalnih sistemov ter servise klimatskih naprav in gorivcev. Novost je oddelek ekološke in domače hrane s ponudbo hrane za diabetike in hrane, ki ne vsebuje glutena. Pri nas lahko v večnamenskem prostoru organizirate tudi poslovna in druga srečanja, saj je prostor opremljen z brezžičnim internetom. Po želji pa vam postrežemo tudi s prigrizki in pijačo iz našega bara Sedmica. Obiščite našo spletno stran www.elektroprom.si ali nas pokličite na 03 56 57 150. Vabljen je poslovni center EVE Elektroprom. Spet smo nazaj. Prej sem povedal, da bova govorila tudi o tej letalski nesreči na Korziki. Leta 1981 se je zgodila. Seveda smo veliko takrat slišali o tem, ampak še največ se mi zdi potem, ko ste šli svojo ekipo, to področje še enkrat pogledate. Ampak mimogrede, kako je sploh prišlo do te letalske nesreče? Verjetno ste prišli tudi tu do kakšnih zaključkov. Ja, zdaj za laično javnost je tu prvič že zaradi takrat slabega obveščanja komunikacije z ljudmi, Adrije, mogoče pa tudi takrat ne bil še skupne države, so se potem seveda izrodi cela vrsta nekih zgodb, velikih zgodb. Jaz sem te zgodbe potem dostikrat predaval o tej nesreči, o samem principu in smo te zgodbe zavrgli. Pomembno je sporočilo, marsikdaj sem tudi kritičen, do te tudi same sanacije ponovno ne bi prišlo, če ne bi tu sodelovala novinarska ekipa Pop TV-ja za takratno Jano Kobal, ki je bila tisti ključen človek, tudi predvsem medijski, ki je vsa moja raziskovanja na Korziki bi bila šla v nič, mogoče bi še zdaj lahko tja vodil neke svojce na Korziko pa jim kazal, karkoli se je zgodilo. Torej, bila je sprega mene kot raziskovalca, na drugi strani Jane Kobal, potem Jureta Novaka, ki je bil kolega, ki je bil gorski vodnik, ki je tja vodil tudi te ljudi do tja, in pa potem vlade, ki je imela dobesedno, če se izrazim, kot bi rekel Lojze Peterle Jajca, da je upala 65 ljudi napotiti na to, torej naših strokovnjakov, specialistov z različnih področji letalskega gorskega reševanja, potem mehaniko in vse ostalo, da smo lahko to sanirali. Ampak, ker ste vprašali, kako je prišlo do nesreče, nesreča, kot pri vseh velikih katastrofah, pride do nekega spleta okoliščin, ki se nekako potencirajo, bi jaz rekel. Avion, tako zvana UANA z kodno znako, je bil kupljen maja 1981, torej
pol leta star avion. Šlo je za zadnjo različico, za zadnjo evolucijo v področju DC-9. DC-9 je bil predstavljen recimo leta 1965, šel je skozi več evolucije, modeli DC-9-15, DC-9-30, DC-9-32, DC-9-50. In konc 70-ih let prihaja do predstavitve novega modela, tako zvano Super 80, kot so rekli. Šlo je za avion, ki je imel, torej model, ki ga je Adria naročila, je imel 163 sedežev, nekje 7 članov posadke. To je bil model, ki je bil dolžina 45 metrov, skupna teža nekje blizu 60 ton z gorivom in potniki. Imel je čisto nove motorje, tišje, za tiste čase neverjetno sofisticirane, Pratt & Whitney motorje z modeli JT200. Avion je bil torej nov, bil je kupljen 15. maja in prevzet v Long Beachu v Kaliforniji, v takratnem podjetju Douglas. Kasneje se Douglas in McDonald's se združili in zaradi tega kasneje dobijo ti avioni oznake MD, recimo, MD-80, MD-81, 82, 83, 85, devetke, recimo DC-10, ki je tudi poznan kot za interkontinentalne lete, pa dobi potem tudi oznako MD-11, ko se je ta družba združila. Zdaj, avion je bil prevzet v Long Beachu, prevzel ga je kapetan Janko Medved za svojo ekipo, s katerim smo potem nekako zelo dobro sodelovali. Tiste podatke, ki jih jaz nisem dobival, bil je en taki moj informator z enega področja, torej jaz sem sodeloval s širokim krogom ljudi, strokovnjakov pri svojem raziskovalnem delu, tudi z arhivskim materialom, ki je bil dostopen in ki je bil marsikdaj nedostopen, pa sem jaz nekako preko nekih zvez in poznanstev prišel do tega v Beogradu, v Parizu in tako naprej. Zdaj, ta let, tako zvane koda leta JP-1308 se je začela nekako 20 minut do 7 zjutraj 1. decembra 1981 na enem enodnevnem izletu na Korziko. Če bi pogledali klimatske razmere, Ljubljana, v bistvu je rahel sneg, mogoče nekaj manjšega kot je danes, kot snemamo to dajo, -3 stopinje na Brniku, temperatura v Ajaču na letališču Campo del Oro ali Zlato polje je bila temperatura, mislim, na 3 do 5 stopinj nekako varirala. Torej, let je potekal normalno do trenutka, ko se je 8:45 se je prvič javi kontrola letenja v Ajaču, se pojavi dobro jutro prihodna kontrola Ajaču, dobro jutro JP-1308, ravnajte po proceduri. Torej, oni so preleteli letališče v Ajaču, šli so ven na morje, so tam nekako obrnili na enem koridorju 247 in potem se je zgodila tako zvana institut zmotnega prepričanja. V Ajaču na letališču je delal kontrolor letenja, ki je znal relativno slabo angleško, govoril je zelo močnim francoskim naglasom in bil je dokaj neizkušen, ker je 3 mesece pred tem končal licenco in 3 tedne pred tem je nekako začel delati na tem letališču. Letališče je bilo, v bistvu, sam razvoj turizma na Korziki je nekako hudo napredoval, modernizirali so pisto, niso pa imeli sploh v bistvu neprimarnega radarja tam. Oni so v bistvu delovali po radijski zvezi in po karti pristanka in tako naprej. Posadka je potem nekako obrnila na morju in ta kontrolor letenja v tem pogovoru je nekako zasledil, da hočejo pristati po neki skrajšani proceduri. Torej, obrnejo na morju in pristanejo dobesedno na pisto. Med tem času je pa Kunović, ki je nekako, torej Ivan Kunović je bil kapetan tega aviona, bil je Zagrebčan, bil je bivši pilot Jugoslovanske ljudske armade, za činom major je zapustil in je šel potem v Adrio v civilno aviacijo. Do trenutka nesreče je Ivan Kunović imel 12.500 ur na leta, zraven je sedel kopilot, ki je bil že tudi kapetan, ampak na nižjih avionih, Franz Sterglav, star 40 let, to je Kunović je bil 26-letnik, devica po horoskopu, Franz Sterglav je bil 40-letnik, skupaj v kabini je sedel še letalski tehnik ali pa aviomehanik Ciril Močnik in v kabini je bil tudi ta sin od Terglava, Tomaž Terglav, rojen 1970. leta, točno tako kot jaz. Torej, zdaj šlo je v fazo, avion je šel v fazo pristanka, torej kontrolor letenja v pogovor je dal nalogo, kar je bilo zelo zmotno, torej Kunović je preletel na višino
letel letališče na 10.000 fitov, torej na 3.300 metrov, kar je bilo v proceduri, tudi v karti pristanka nekako določena višina. Letel je na morje obrno in kontrolor letenja je nekako razmišljal, da bo pristal po skrajšani proceduri na to pisto. V drugi smeri, ne? V bistvu v smeri direktni, torej če preletite Ajačo, je potem obrnil na morje in nekako pristaja direktno ravno na pisto. Ne. Zdaj zanimivo je, da je Kunovič pa vseeno po eni strani komuniciral s kontrolorom letenja, po drugi strani se je pogovarjal s svojimi ljudmi v kabini, po tretji strani je pa delno gledal karto pristanka. Karta pristanka pa je šel pa v čakalni krog. Čakalni krog pa je pomenil, da je letel ob morju proti jugu Korzike, torej govorimo potem proti jugu Korzike, proti kraju Proprijano, kjer je nekako obrnil. V tem času je nekako ponovna komunikacija z kontrolo letenja in v bistvu naenkrat je padel pod kontrolora letenja, torej kontrolor letenja je razmišljal, da on prihaja blizu piste in mu je rekel, da lahko prihaja na 3000 fitov, torej na 1000 metrov višine. V tistem času se kontrolor letenja ni zavedal, da je Kunovič v bistvu ne gre pristajati v skrajšano proceduro, ampak je šel pristajati v čakalnem krogu. Čakalni krog, on pa je bil v tistem trenutku 30 km stran že od Ajača, v čakalnem krogu, in v tem čakalnem krogu je njega tudi zaradi vetrov in vsega ostalega, delne slabe vidljivosti, bilo je delno oblačno, ga je nekako tudi zaneslo v notranjost Korzike, torej z morja je on nekako prihajal, ker tako iz morja so nekako na vzhodnem delu izredno močne gornati svet, ne? In tam so nekako maksimalne višine nekje tu okrog 1500-1600 metrov. Torej Kunovič je izredno hitro poniral, torej avion je spuščal, ne? Kljub temu, da če bi pogledal na karto, da v čakalnem krogu je kazal njegovo minimalno višino 7000 fitov, to pomeni 2500 metrov, je pa bila minimalna višina v proceduri. Ne? Torej ni pogledal karte, ki je kazala, da če si v čakalnem krogu ne smeš iti pod višino 7000 fitov, ampak je poslušal kontrolora letenja, ki je govoril, naj gre na 1000 metrov višine, 3000 fitov, ker je ta kontrolor letenja sploh se ni zavedal, kjer v tem trenutku se točno Juana nahaja. Juana pa se ni nahajala dobesedno pred pisto ali pa do leto, ampak je bila v čakalnem krogu 30 km stran. To je bila ta napačna komunikacija. Ne? To se tudi vidi z komunikacije med Kunovičem, ki največkrat govori v teh zadnjih 2-3 minutah, in kontrolor letenja. Ne. Terglav se oglaši dvakrat, ne, smo v oblakih, obračamo nad Ajačom in zmes se pa zgodi to. Torej avion zanese v gore, naenkrat v sredi, če recimo avion je zadev 853, 851 se še oglašajo, še 852, naenkrat se čuje torej GPS sistem označi, da prihaja earth, pull up. V tistem trenutku Kunovič nekako je bil v zadregi, čaka nekaj sekund in potem se čuje gas, plin, ne, in zgleda pred njimi so zagledali ta Monte San Pietro, torej oni so bili v eni dolini not, med bregovi dobesedno ujeti v past, avion sve rabi, turbine rabijo nekaj sekund, da reagirajo. Nažalost je bilo tudi nizko strujanje, torej, ki je avtomatsko še nekako držalo avion, ga tiščalo proti tlem, in avion je nekako začel dvigovati, ga je poniral nekaj sekund. Ne. Nažalost je bil avion, je tudi nagnil močno v levo stran, ki je nekako hotel pobegniti ven na morje, ne. In je potem približno 400 metrov stran od najvišje točke Monte San Pietro, kjer je višina nekje 1380-1400 metrov, je 200 metrov stran so bile vulkanske skale, to so skale nekje 4-8 metrov recimo premera, in tam je za levim krilom približno 4-5 metrov levega krila zadev točno tiste vulkanske skale. Ne. Avion je približno imel hitrost nekje približno 450 km na uro, približno 120-130 metrov na sekundo. Dobesedno je otrgalo krilo, avion zaradi inercije, torej tisti dan je imel približno 57 ton z vsemi potniki in delnim gorivom, ki ga je imel, je potem nekako še 2-3 sekunde nekako potoval, ne, ampak potem je avion dobesedno brnil na glavo, torej je padal v neki rahl covid, ne, športni avioni padajo zaradi nizke teže, nizke inercije, izredno hitro covid, če pride recimo, da je ne take nesreče, ti potniški avioni še nekako po neki inerciji še potuje nekaj sekund, ne, in potem ga je vrnilo in potem je letel čisto
v eno dolino, ga je obrnilo potem v eno steno in to steno, približno 10-12 metrov stene, je avion prebil s hitrostjo približno 360-380 km/h. To meni, da je del aviona, sprednji del je to prebil in je sprednji del aviona, ena tretjina aviona je padla v bistvu v eno dolino, drugi del aviona pa je končal v tej prvotni dolini. To se je zgodilo 8:53 zjutraj, nekaj sekund. Zadnje besede so potem tudi v kabini, koliko se zelo nerazumljivo sliši, gotovo, Kunoviča in pa Tomaža Terglava, trikrat nekaj atek se čuje tisto. In čisto vsi potniki s posadko so umrli, 180 ljudi. To je bil šok seveda tudi za Slovenijo. In potem se je ugotavljalo, kar se je našlo, kdo so te žrtve. Mnogo jih praktično niso nikoli uspeli identificirati. Zanimivo je, kot raziskovalec, ker sem na Krokarjevem grebenu, ko to preiskuješ, predvsem tisto, kar ugotavljam, večino žrtev potem po tisti celi sanaciji, torej 2. decembra po tej nesreči je ekipa takratnega akademika Bilčinskega, priznanega patologa, takratni tudi predsednik Akademije znanosti in umetnosti, odpotovala na Korsiko. 2. decembra zjutraj so si pogledali ta teritorij. Predtem pozno popoldne, 1. decembra so komaj našli to nesrečo, smo prišli na kraj. Na kraju sem govoril tudi z zdravnikom, lokalnim dr. Fosejem, ki je tam bil takrat mlad zdravnik in je prišel na ta kraj. Okrog 3. ure popoldan so našli komaj avion, to je na severovzhodnem pobočju Monte San Petra. In Milčinski je potem nekako do 9. decembra grobo v eni cerkvici Svete Marije v tem občini Petreto Bisikano je nekako potem, lahko rečem, selekcioniral, koliko se je pač dalo, to grobo selekcijo teh posmrtnih ostankov ponesrečenih potnikov je tam naredil. Potem se spomnimo tistega 9. decembra zvečer, ko na Brnik preletita 2 aviona DC-9, 30 model za tem cargo vrat in prepeljeta teh 180 krst s posmrtnimi ostanki teh ljudi na Brnik. V enem takem deževnem dnevu se spomnim kot otrok in z pesmijo Vsi Slovenci beli. To je bila največja tragedija po 2. svetovni vojni Slovencev v kakršnikoli nesreči, to treba vedeti. Zanimivo je potem, da so še nekaj časa tudi delali. Torej, treba vedeti, da DNK analize ni bilo takrat, bila je v neki znanstveni krog, ampak praktično se ni uporabljala, tako da so na področju zobnih protez, prstnih odtisov in takšne stvari lahko identificirali žrtve, vsaj deloma. In to, kar vi govorite, tisti prvi del aviona, tista 1/3, kar sem govoril, so bila ta trupla toliko neprepoznavna, da jih niso mogli selekcionirati. Zaradi tega so večinoma ljudi, ki jih niso identificirali, pokopana danes na Žalah, nekje 32 ljudi približno. In tudi vsi ostali so pa bili pokopani, ki so jih identificirali na lokalnih pokopališčih širom države takrat. No, vi ste potem, ko ste šli s to ekipo na to področje, našli še veliko ostankov potnikov, pa tudi ogromno še letalskih delov. To ste potem pripeljali nazaj v Slovenijo? To so bile dele, recimo, za tiste, ki jih to zanima, recimo desno krilo, torej z levim je zadev desno krilo, skoraj v celoti, 11 metrov dolgo je ležalo dobesedno delih, oba motorja, 27 ton je bilo samo aluminija, delno neke titana, bakra, ki ostane. Dosti je bilo osebnih predmetov ljudi še po 27 letih in seveda več kot 100 manjših kosti smo našli potem tudi, je prevzela tudi tožilstvo Francije in je potem čez pol leta nekako te delne posmrtne ostanke vrnilo takrat na Inštitut za sodno medicino in kasneje so se potem tudi pokopala. In tam na tistem pokopu je bilo tudi po svoje zanimivo. Tisti, ki je nekako odobril kot predsednik vlade, v tem primeru Janez Janša, da se lahko ta akcija nekako izvede, to raziskovanje, da se bo tudi financiralo strani, to pietetno nekako dejanje. Tem ni bil vabljen na... Ja, zelo zanimivo. Jaz sem potem videl to sprevrženost dela politike. To je tisti, ki niso ničesar riskirali, ki niso bili pripravljeni podpreti take resnično ponovno spet neke
civilizacijske akcije, bi jaz temu lahko rekel. Torej, sta to podprla obrambni minister, ne? Mojem priznati, da je Karl Erjavec bil tudi potem govornik, vlade, ampak bistveno odgovornost je nosil predsednik vlade. Vi morate vedeti, da je to bila izredno nevarna akcija na težkem dostopnem terenu. Res, da smo tja poslali 65 najbolj izurenih ljudi, ki smo jim smeli, in tu smo lahko na to ponosni. Francozi so posneli neki rahlen mali dokumentarni film. Predvsem pa je to bila sporočilo javnosti. Morate vedeti, Janša je bil takrat predsedoval Evropskemu svetu, mi smo pol leta bili takrat predsedovali, ko je bila točno ta akcija potekala do polovice leta 2008, in to je bilo sporočilo, da Slovenci imamo, naša etika tako močna, da bomo svoje ljudi pobrali, in mi smo šli na Korziko po njih, ker je to edino civilizacijsko vprašanje. In ne vem, in bil sem na to ponosen, da je človek to dokazoval. In to ni bilo ideološko vprašanje, torej to so bile civilne žrtve, o katerih so osebni predmeti in njihove deli, njihovi kosti ležali razmetani po Korziki. Mi smo pokazali to normo, kaj lahko Slovenci storimo, če se poistovetimo, kakšna energija se lahko sprosti pozitivna v tem smislu. In ta projekt je bil v tem primeru izredno pozitiven tudi v mednarodni javnosti. Zakaj je moralo toliko let trajati, da se je postorilo tisto, kar bi se moralo leta 1981 oziroma 1982? Kaj je to? Malomarnost, nepietetni odnos do žrtev. Tako kot, recimo, lahko to damo sporednice tudi s tistem po vojni, ne? Zdaj bi lahko rekel, da tu ne bi smel toliko obtožiti bivšega totalitarnega režima, ker se je pač nesreča zgodila res na Korzike. Tu je en specifičen odnos Francije in Korzike, zgodovinski. Korzičani te svoje neodvisnosti nikoli si niso pridobili, kljub temu, da recimo tudi Napoleon prihaja iz Ajača, kjer čudno največji generalov, ali pa prihaja z Korzike, ampak Korzika nikoli ni dobila svoje samostojnosti. Oni imajo v bistvu prefekturo, torej prefekt Korzika kot neki vodja spada pod notranjega ministra Francije, danes je nekako imenovan, in je tudi ta trenja so izredno močna. Ravno v tistem času, pol leta prej so enega prefekta kar ubili na Korzike, tako da ta novi bil, s katerim sem tudi jaz nekaj se pogovarjal in sodeloval, je bil dokaj, lahko rečem, malo prestrašen in rekel, zanimivo tudi ta ureditev, ampak tisto, kar ste pa vprašali, je pa zanimivo potem prvič. Jaz sem bil takrat presenečen, za mene je točno, to je bila pot v bistvu moje politike. Jaz sem takrat videl, da del politike zmore neke operacije in da ima pogum, da se odloča in da za to sprejema tudi svojo odgovornost. Vi morate vedeti, da tam bi se lahko zgodilo marsikaj, tudi kaj bi se zgodilo, če bi sanaciji prišlo do večje poškodbe ali pa do tudi kakšne žrtve. Kaj bi to pomenilo za takratnega predsednika vlade? Ko se je ta zadeva razpletla pozitivno, potem so vsi stali na naši strani. V tistem trenutku, ko pa se je o tem odločalo tudi v državnem zboru, ko sem spremljal te zadeve, in takrat sem videl, kjer del politike je pa tisti, ki pa to premore, torej ta pogum, ta odločnost, predvsem pa, ki ima to etično držo. In to je tu bila, lahko rečem, neka pot moja v politiko, kjer sem videl, da politika ni tisto, kar sem spremljal kot nekoč kot gledalec, ampak da politika daje lahko resnično tudi neke pozitivne rešitve ljudem. Je pa žalostno potem, ko sem spremljal to pokop čez pol leta, ker med tem časom tudi so bile volitve, je vlada Janeza Janše padla, in potem so tam stali marsikdo, ki ni imel dobene veze takrat s tem, ki ni sprejemal dobenih odgovornosti ali pa ni sprejel dobenih odločitev, da bi se ta sanacija lahko takrat uredila. In če še odgovornost je sigurno delno na strani Francije in Korzike, torej oni so dobili denar za zavarovalnice, da bi to mogli sanirati. To je bilo, in ta denar je bil porabljen in tam res, da je to bil teren, ki je izredno težko dostopen, ali pa vsaj deloma točno tisti del, kjer je avion ležal na tem področju. In nekako malomarnost je bila sigurno na njihovi strani, predvsem pa sta denar porabljen, netransparentno. Naši pa verjetno tudi takrat niso dovolj pritiskali. Pa tudi etiketa Jugoslavije, morate vedeti, mi smo imeli en del satelit neke komunistične države, tudi kljub temu, da so nas učili, da smo zelo odprti, pa da imamo pasož, da gremo vse, od nas so imeli demokratični sistemi malo drugačno mnenje, kot se mi danes predstavljamo. Slabo mnenje imajo naši državljani tudi do poslancev, do politikov.
ministrov, predsednikov vlad, predsednikov države malce manj, ker nimata toliko odgovornosti oziroma nima toliko odgovornosti. Čisto zadnje vprašanje. Bo kdaj kaj drugače? Poglejte, tudi mene, ko pejem nekoč včasih med kakšne ljudi, tudi sprejmem kakšno kritiko, čeprav moram priznati, da do zdaj imam zelo dosti pozitivnih občutkov, no, tudi pisem bralcev ali pa gledalcev ali pa poslušalcev ali pa ljudi, ki spremljajo deloma državno politiko, predvsem v tistem delu, ko gre za direktne prenose, kjer lahko ugotovijo, kako se kateri poslanec za katere vrednote ali pa katere rešitve se zavzema in kako tudi glasuje, ne, govori drugo pa tudi glasovati, ne. Moram priznati, da imam neko še vedno pozitivno mnenje in da dobivam, lahko rečem, da je ta razlika med grajami in pohvalami zelo velika na področju pohval. Ampak seveda sprejemam tudi kritike, ne, češ, da smo vsi enaki, ne, vsi so enaki, vsi smo pokvarjeni bedaki, intelektualno in tako naprej, ne? In tako intelektualno podhranjeni, ne. Glejte, jaz sem samokritik, ljudje si bojo počasi tudi mogli prevzeti odgovornost, ko grejo na volitve ali pa da ne grejo na volitve. Morajo se odločiti in si pogledati, recimo, danes imate vso statistiko na internetu, imate vse na medijih, tisto resnični del, ne tisto, kar nekdo povzema, ampak tisto, kar se lahko v javnem ali pa direktnem prenosu na televiziji ustvarjajo. In na podlagi tega se lahko ljudje tudi odločajo. Kateri politiki kreirajo njihovo življenje v pozitivu ali pa kateri politiki se eno govorijo, drugo pa delajo. In to so zelo logične, zelo enostavne zadeve po eni strani. In ko bo premagalo, da bomo tisti politiki, ki mislimo, da delamo pozitivno v tej države, predvsem pozitivno gospodarskih reform, širših, globokih strukturnih reform te družbe, ki jo nujno potrebujemo, ko bo ta procent na strani nekih strank, kjer bomo dobili recimo 2/3, potem bo se ta družba premaknila čisto v neko drugo smer. Dokler pa mi živimo v nekem zatohlem, balkanskem, postsocialističnem sindromu, kjer so celo vrsto ljudi uničili, moralno uničili, kjer jih še dnevno uničujejo z šolskim sistemom, z nekaterimi mediji, potem bomo pač mi živeli še v tem obdobju. Nekaterim to odgovarja in dela politiko odgovarja, da delajo, da se nič ne zgodi. In tisti, ki podpirajo to politiko, pač tudi se naj potem odločijo, kako bojo tudi sami živeli, kako bojo živeli njihovi otroci ali pa njihovi vnuki. Ne? Mi tako, ko se zdaj zadolžujemo, ne, kljub temu, da imamo vsaj za 10 milijard državnega premoženja, kjer bi se mogli dezinvestirati, mi se ne moremo v tem trenutku tako zadolževati. Prvič je cena zadolževanja neverjetno visoka. Ne? Kar naprej se, ne? In kar naprej se zadolžujemo. Na drugi strani pa imamo celo vrsto premoženja, ki bi ga lahko resnično kvalitetno prodali in s tem denarjem ta denar dali za resnične novi gospodarski zagon te države, ki ga nujno potrebujemo. Tega se pa očitno nekateri bojijo. Gospod poslanec, hvala, da ste bili naš gost, da ste z nami delili svoja razmišljanja, pa tudi svoje raziskave na Korziki. Upam, da se še kdaj oglasite v našem studiu, pa še kakšno rečejo. Najlepša vam hvala za povabilo in tudi pozdrav vsem vašim gledalcem in gledalkam. In vse dobro v tem letu, ker sem prvič v studiu. Najlepša hvala. Nimam kaj dodati. Srečno.